Desus, nekako do evropskega poslanca niste prišli, kaj pa rezultat 7%, pa še nekaj, kaj vam pomeni? Ja, ta rezultat pomeni potrditev rezultata na državnozborskih volitvah. Takrat smo dosegli 7,5%, sedaj imamo 7,25%, vendar to še niso dokončni rezultati. Mislim, da smo se utrdili v slovenskem političnem prostoru, ker morate pa vedeti, da stranka Desus je bila vedno pred volilnim pragom, to se pravi nekje na 4%, tako da sem tega rezultata vesel. Žal mi pa je, da nam ni uspelo pridobiti še ene 2-3%, ki bi nas tudi pripeljali v Bruselj. Vašo volilno bazo, verjetno upokojence, evropska tema ne zanima ali kako? Moram reči, da v času volilne kampanje sem večkrat začutil, da moji volivci ne želijo, da bi odšel v Bruselj. Strinjali so se bolj s tem, da ostanem v Sloveniji in da tukaj kot predsednik stranke Desus, da branim njihove pravice, da uresničujem program stranke Desus. In mislim, da je to tudi eden od razlogov, da morda nam je zmanjkalo nekaj glasov. Res pa je tudi, da kar se tiče Bruslja, da bi bilo dobro, da bi stranka Desus imela tam svojega predstavnika, zlasti zato, ker eden ključnih problemov poleg gospodarske krize je prav gotovo staranje prebivalstva v Evropi in tudi te stalni pritiske Evropske komisije po nižjih pokojninah, mislim, da so neutemeljeni in zato bi bilo dobro, da bi se tam slišalo naš glas.